pošli. Pa je menda res bilo to. Nemam nobenega čepa, ampak! Še ostali papiri, kaj so to? Tu so vsi papiri. Tu so vsi papiri, na, tu imaš. Ti jih hoče, pogledaj si jih, preberi jih, naštudiraj jih, nauči se jih na pamet zaradi mene. Dej, kaj, dej, mače, na, zarna, miza, ajde, gremo. Reski, mi nima noben namena. Pogovarjam se z gospodičnom. Ja, pogovarjam, ne. O, gospodična Ljuba. Si to bila res, ti so človek, no! Se rekel, da ga ugasite! Kurče v radio. Jadura, živao pijana, ajo, gremo si domov, takoj! Gremo! Egip! Iče se me tako zagrava, ali se ide tako zumira! Stela! Bo pašla dol, prvo jo stočeš, pa jo hočeš pa nazaj! Blanš, ti je preveč cirkusa delaš okrog tega, a dojma, ja res ga. V njem je, Stela, v njem je nekaj podčoviškega, nekaj, kar še ni na stopni človeka. Tisočletje, tisočletje so šla mimo in evo, Stanley Kovalski, jedini preživeli iz kamene dobe. E, je tu? A, vse poja, baba. To si mora pa zabeležiti. Mehki ljudje, ljudje, ki so mehki, morajo koketirati s tebimi za vse malo varnosti. Najprej se prikloni. Potem mi jih izroči. Merci. Koliko ferman tvoje vrke, saj ste stela? Pa, Steli, ja se že lahko prosim, enkrat nehaš vtikat v blanč. Te babi si mi jaz prostaški. Ja, pa če zadnje časa ne veš več, kaj bi še najdu, da vržiš tira, pa veš, kak je blanč. Ja, bla, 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 sem slišal, ja. No, Miče, jaz nas ne bi račun. Zako? Miče, moj dober kolega, pa skupaj kega. No, skidaj se prej, da začnemo pit, gori! Gori! Gospodična, dobro. Recite jim, da me spusti,